prazna hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, Leon, budi. Marjana, ja, Marjana, kaj je? Ja, kaj je s tabo, Leon, no? Kaj je z mano, Leon? No, kaj je z mano, Marjana? Ja, zbud se, no, klicu si me. Jaz sem te klicu? Ja, ti je. Noč, ne vem. Ja, mogoče sem pa kaj groznega sanja. Ja, ti je božček, no. Ja, kaj pa je tako groznega za tebe? Hm? Ja, kaj pa vem. A ja sem se že spomnil. Ti... Kaj? A lahko država pride v hišo, pa kar vse odnese, a? Ja. Ja. Tako enemu človeku nasplošno. Ja, v določenih primerih lahko, ja, zakaj? A tudi za 20 jurjev? Ja, tudi za 20 jurjev, ali pa za 1 milijon, neodvisno. U, ti barabe. Poslušaj, sem sanjal enega tipa, ja, ko sem mu po totalni krivici nabil eno kazen za tistih 20 jurjev. On pa ni hotel plačati, normalno, ne, se ni nor. Oni so ga podali na sodišče, pa tudi ni hotel plačati, normalno, ne? Pa kar niso odnehali in so prišli v hišo, mu slekli gate in ga zarubili. Ti mi pa govoriš, da je to normalno. Ti, a jaz poznam tega tipa, brez gata. Si, nisi Freud, da bi poznala tipe iz mojih sanj. Jaz te samo sprašujem, če je to pravno možno. Ja, seveda je pravno možno, če ne plačaš, te rubijo, logično, ne? O, arabe, kaj smo mi naredili iz te države? Andaj ti mirno spi, no, spančke. Jaz sem popolnoma mirna, vsaj dokler jaz plačujem račune pri hiši. Ne. Kateri dan pa je danes? Danes? Danes je že jutr. Smešno, ja. Sobota, no, zakaj? Pa ne, datum. Datum 6. 6? Ja, kaj je? Ja, kaj tebe neč ne zanima, kaj se 6-ga dogaja po svet. Jaz grem po časopise. Naj, naj, ne, tudi ni v redu. Za tvoj rojstni dan ti želim... Kaj ti želim, Boris? E, okej, okay. A lahko že pogledam? Ja. Okay. Kaj si želim? Da me tvoj gospod Fater ne bi našel v tvoji postelji, recimo. Kaj? Kaj si želiš? Tebe, mislim. Ma ne, no, kaj? Tebe, tebe, koga pa? Kaj si zares želiš? Ja, tebe, ali kaj? Ma daj, zresam se malo, no. Ja, jaz to resno. Za darilo, kaj si želiš za darilo? Za darilo, kaj si želiš? Ja, no! No. No! Pa si sve včeri videla. Kaj? Koga? Da niš ti malo predelat zdele? Ja, pa noč. Noč pa noč, da mi pa povej. Ma tisto torbo, no, pa se ni važno, se vem, da je preveč. Ne, torbo, da bez, ni preveč, no, vsaj videla, kaj ne kupam, ne? No, zdaj se pa spoki. Ja, hočeš, da fotra kap zadane, no? Ja, okej, okay, se mene tudi lahko kap zadane, veš, se ga srečam, pa kaj? Pa kaj? Pa pejt, no, pa... Se še vidva, pejt. Ja, sej, zakaj bi bila pa glih za moj rojstni dan pa drugačna? Madonna. O, Madonna, koliko je tega? Rubež. Boris! No? Boris! Sanja, Sanja. Kriminalci. Elektro. Barabe. Boris, pa ti si ja odurša, no ne? Samo sekundo, samo gledaj, Peter. Sanja, a smem kaj rekla? Kaj je? Nič ne slišam. A smem kaj rekla? Nič takega, oči, Leon. Učim se na glas. Kamala, a sva rekla, da sem zate lahko stric, a tak pa ne. A ušv. Dobr, dobr, no, pa mi reč oči, ali pa tek, ali pa foter, kukar češ. Sam pomir se, ne. Dona, v tej hiši so pa res sami čudaki. Okej, okej, Tamala. Zdaj te bom spustil, samo pazi. Tole se ni zgodil, nič se ni zgodil, ja? Tole med nama, tega ni bilo in nikoli ne bo, ja? Ja? Bo šlo? No, no. Zdaj te bom spustil.
Ne mogu. Prosim te. Kako si mogo? Se grem, se grem. Prosim, ne prehlad si grla. Pa kako si mogo? Kako si mogo? Jaz imam danes sestanek za bla bla bla, predalo ima to naš zabole. Mami, hvala. Dor prej pride, prej milje. Aj, do doma, ha? Ne. Neh izzezat, pa mi rajš povej, če je mami kaj klicala. Kaj pa tako živčan? Zase se brigi. Okej. Okay. Jaz sem takrat, ki ga rabiš, ga pa ni, pa to je za zlo. Pa seveda, če si je mularija doma, pa so pa na internetu. Uroš, takoj dal z interneta! Leon, Leon! Kaj ne robe? Pusti, da me bar mir! Okej. Samo tam? Ne, lih sem hotel v kompjutru nekaj na štiri oči povedat. Listak sem pa tudi sam za okras obesil. Oprost. Ma, me prav briga, kakšen intima teater se greš ti po internetu. Jaz rabim telefon in to takoj. Dobar, sam pol pa ne odložit slušalke, ker bo Julija klicala. A? Ma, otrok, zmente se, kakor veste in znate. Ti veš slučajen, kam je tist denar s predala zginil? Ne. Ne? Ne. Sprav sem iz mreže. Ti se pa, brat, nauč. Banda. No, ja, v tej hiš pa res ni nobenega občutka za sočutje. Ja se lahko toliko ven pospravite, da Revčko potolažam. Vi se ven spravite, pa pušte, da jaz malo potelefoniram. I bo pred zboljš. A si ti videla, ti bi lahko crkla, pa on še opazil. Ti je bi opazil. Potolaž se, otrok, ti se samo celu tle, pa ti bo pred sudljega. V celju, v celju. Gospa, pejte malo moža pozdravljeno, a pa pušte nas pri mir. A tako? Hvala lepa. Ponudaš roko, pa ti jezik zavežejo. Številka trenutno ni dosegljiva. Nima priklopne. Normalno, ne? Sej, mobitel je pač zato, da ni priklopen. A ne, Jasna? Sanja, ja, oprost. Ti... Sanica, jaz vem, da je tole malo zoprn trenutek, ne? Ti si tako čisti sebe, ja. Jaz sem iz sebe tudi, ne? Ampak vse en malo manj, ne? Ti, a bi ti imela mogoče 20 jurjev za posodet? A veš, da bi je bankomat kartico požaril, pošte se čez pol ure zaprejo, jaz moram pa še nekaj plačati. Ti si se upozorila, moja me! Pa kaj pol, no? A imaš ali ne? Marijana. Julija? Uroš! Julija! Oče! Hvala Bogu, si doma! Mi rešla. A imaš ene 10 jurjev za posodet? Pa kaj, ti nisem že zjutri dal pol plače? Ja, no, pa se si sam rekel, da je denar za to, da se obrača, ne? Kaj ti misliš, da jaz denar sirjem ali kaj? Za žepnino se za naslednji mesec kar pod nosom obriš. Adijo. Čujo. Eceta, tukaj. Nač več. Joj, sasek. A imate mogoče za posodet? A ne! Ne, ne, ne. Kdo je? Jaz. No, mene pa ni, tako da... Sorry, ker motim vaše veličanstvo, ampak... Ne. Se ne veš, kaj hočem? Nimam denarja. Se nošem denarja, sem ti hotela povedati, da... Daj posod mi ene 10 jurjev. Le, Boris ima rojsen dan in že cel mesec hod gledat eno torbo v supermarket. Čak. A nimaš ti štipendijo, študentka? Ja, čez en teden. Daj ne bo tak, fotr pa mi posod. Pa kaj misliš, da jaz pa denar serijam ali kaj? No, kje sem pa že to slišala. Dobro, no. Kdaj bom dobil pa nazaj? Ne, nič kdaj. Danes zvečer. Okej, danes zvečer. Kaj si naredil? Oh, servus. A motom? Ne, ti ka sedi. Aha, okej. Halo? A Julija, živjo! Ja, Julija tukaj. Ej, pšt. Uroš. Ja, ne, oprosti, ampak Uroš je vsak čas mrtv, tako da se ti ne more oglasit. Ja, mu bom povedala. Dobro, fajn se mi, adio.
Kdo je pa bil? Julija. A ja, ti si pa? Ja, Julija. A ne, da. Ja. Jaz pa nobenega drugega Borisa ne poznam. Ej, a ni svet majhen? No, a. Uroš. A, Julija. Ja, Boris. Ja, a nisi mar tu? Ma, rekla sem vsak čas. A ja. Ej, kje je pa Urša? Ti, Urša je šla pa po torbo. Za Julijo. Sem ji naročil, ne ti kup tisto torbo, ki sem ji govorila. Ne? Za presenečenje. Sam zdaj si pa vse pokvarila, dej. A ja, se jaz sem pa tudi prišel samo televizijo pogledat, kaj jo doma ne smem. Prijatelj, kot pa hodiš? Prijatelj Leon, jaz se samo vozim. Ti. Ja. Dej povej ti, men, kdaj mi pa misliš ti stanarino plača? Stanarino? Ja, kaj se ti je spet malo zmešala, kaj? Kako spet? Ti si spet tukaj in to ni več zaston. Od zdaj naprej se to plačuje. Čakaj, jaz sem prišel samo na obisk, Leon. Se ne bova zdaj kregala, ne? Maš, ne bova kregala. Ti si ne na obisku že kakaj dve leti. Ja. Jaz pa rabim dnar. E, vidiš, tega jaz nikoli ne bom razumel. Zakaj ljudje rabijo dnar? Poglej mene, jaz ti živim kompletno brez dnarja, ampak nič mi ne manjka. Ja, seveda ti nič ne manjka, ko pa sem pri nas futraš, ne? Men pa zelo manjka in zdaj le sploh mi manjka tvoja stanarina. Čakaj. V življenju se da vse rešiti brez prepira in denarja. Ja. Dej, povej, zakaj rabiš dnar? Ja, poglej, vidiš, to je pa to, ko v naši blesavi državi nimaš urejenega parkiranja. Ne, mislim, parkirnino ti zaračuna, je lasno, ne? Na avto ti pa nobedne mirka, ne? Pa sploh moram kar naprej neki plačevati, kar naprej mi neki jemljajo, ne? Pa davk na davk, pa davk na dodano vrednost, pa da. Pa kaj ti govoril? Ma ja, molči, rajši, daj. Ne, si ti reč, povej samo na kratko, ker se mudi. Položnico moram plačati, pa mi je bankomat kartico požaru, pošte se pa zaprejo čez pol ure. Jaz pa moram nujno plačati, ker drugač mi bojo Rubi! Ja, položnice treba plačati, kaj si mislil? To ne gre za tiste navadne položnice. Ne, to je ena taka od države. Moram hitro plačati. Se poznaš oblast? Poznam. Koliko raviš? 20 jurjev. 20 jurjev? Ma za tako malo denarja tle ni usmiljene, razumeš? Dobro, hlavca, ni problemov. Čez pol urce boš dobil denar. Tle. Kako tle? Ja, pa napomene! Na pošti! Ja, na pošti, sveda! A ti sploh kaj kapiraš? Ma neč ne kapiram, na pošti, ni problem. Ja, koliko imamo pa mi denarja, no, da lahko televizija kar v prazen gori. Ja, ljubo doma, kdor ga ima. Najbolj za tega sploh ne rečem, čeprav sem že rekla, ne zato, ker se to nikoli dobro ne konča. Roke gor! Ja, Sanja, pa kaj ti pa je? Ja, božček moj, no kaj se pa zgodi? Kaj je tu vsako, kako te pomaga? Ljubica moja, kakšna pa si? Kaj je, ljubček, no? A ti je kdo umrl, ali kaj? Ljubec! Poj pa povej, no, kam je to tvrbec smatra. Ja, moram, kaj tukaj je svim ne svi ljubel videti. Mami! Jaz nisem dobena mami, razumeš, jaz sem tvoja teta, je prav? Mami! Ožika, Živjo, in kako si kaj? Te nič ne briga. Dobro, kje imaš pa dobo? Kakšno torbo? Ja, dobo, Uroš ti je naročil, da jo kupiš zame, ne? Kaj? On ni men naročil. A ja. No, vidiš, spet si kaj pozabila, ne? Ne, ni mi naročil torbo, da kupam, ampak Playboya, prav, da mu ti nisi zadost. Aha, Oška, veš kaj, če bi bila ti vsaj pol tako srečna z Borisom, kot je Uroš z mano, ne bi bila tako zakompleksana. Time's up. Ja, in? Ne vidim denarja. Rekla si danes večer, ura bo pa vsak čas prevesla večer v noč. A ja? No, jaz pa mislim, da sva si kvit, zato ker mi je Julija vzela torbo. Ne. Mislim, da ti je vzela Playboya, tako da z denarjem na dan, ali ne rajš rečem na večer. Ma na tlega imaš pa utop se v njem. Hvala za želje, sam mal manjka. Kako manjka, če je isti bankovc, ki si mi ga dal? No, sej, samo isti bankovc, kaj pa ostalo? Kakšno ostalo? Ja, obresti, Uršika. Mi dva se nismo v nobenih obrestih menila. Oprosti sem, jaz imam 50% obrestno mero. Veš kaj, spoki ven, da ti ne dam prej 50 okrog v šest. Joj, Urša pa nima darila za Borisa. Ta revež ga pa že cel teden hod gledat v supermarket. Cel mesec?
50 obrestna rithinavska, spoki ven! Ven! Spreminjal bom svet. Mami! Da bo bolj lep. A ni mal pre na glas? Kaj je? Pravim, če ni mal pre na glas. Kaj? Pravim, da se mi zdi mal pre na glas, no. Jaz ne čist nač ne slišam, no, kaj pa to tok na glas. Kaj je? Nač. Jo, kaj nač? No, okej. Okay. 5 jurjev. Ej, otroc, pa se sem vam pustila denar za bone. A vi mislite, da jaz denar serjam, ali kaj? A pustila si? Veš kaj, jaz bom tega tvojega razvajenca enkrat... Ne skrb, ga bom jaz prej. Spremenil bom svet, da ta bo bolj lep. Močan kot magnet. Spremenil bom ta svet. Krno marci pusti. Ne, kaj pa, če bi jaz pustila v marcu na teb? Dej mi denar. Jaz sem posojal, halo? Nina, si mogoče videla denar za bone v predalu? Dobro, da se te Petja rešila. Pej čim prej za njo, da bomo vsi srečni. Še uno mi dej. Sorči, siska, tole je pa moje. Sorči, sisek. Dej mi sem. Obresti. Kar tukile. O, zdaj sva pa zgleda oba prepozna, pa sloh še tako ekspresija. Gospa Marjančka, kakšen žurček pa je tole? Sama pred televizijo. Gospa, za podpisek bo. Zgleda, da je od Amerikancev. O, tam je pa nevaren. Tam te pa ustrelijo, še preden rečeš keks. A, dejte ga na sred soseda, s kom ste pa tam snemala. O, ja še ne, moj možiček pa že, moj možiček. In potem me kličejo, da sem naredila audicijo. Otroc! Ej, otroc! Petja prav, da je naredila audicijo. Ojla, pupa! In cvetača, klopotača. Da si rekel klopotača. Už se, da ste že zmeri tle. Fajn, malo na obisku, ne? Ker vsi se sem preselite, se meni tako vsi sem jemljajo. Poslušta, a nista vi dva mečken preveč vesela, ha? Sva bila na pošti, veš? Aha, kaj sta pa na pošti delala? A sta inhalirala lepilo za znamke, ali kaj? Ko bi ga vsaj, pa je bilo za prsto, veš, ki uzo ve, Piero. Ampak sva šla k sosedu in je bilo odprto. Ja, ja. Na srečo, veš. Zdaj pač bo, kar mora biti. Kaj pa to bereš? Jo, Leon, kako smrdiš. Poglej, no, a vidiš kaj? Petja je naredila audicijo. Kaj je? A je šla na audicijo? Ja, zdaj bodo dali pa še posebno linijo, da bo lahko Američanom prihodnost šlogala. Kaj ti je? Nje je. No, sam, da sta se najdla. Ja, hvala Bogu. Nekateri so zgubljeni že celo življenje, čeprav stanujejo na drugi strani ulice. Ti žval usnjena, botrajš ti, da ne bo klopotača v zoološki vrt poklicala. Ej, ti, kam bo greš? Piero, vse smo rekli, da bo... Pajt, tudi bajkeri niso več to, kar so včasih bili. Pa dejte mir že enkrat, ven se spravte! Zakaj si nas pa pol sploh dol klicala? Ja, a ne štekaš? Zato, da nas je zloh zdaj ven nagnala, a ne? Nagnala, da si nagnala! Daj, morajš, da bo mir, da bo mir. Gospa, za podpisat bo. Ah, dejte no mirno. Leon, kam počak, kam greš pa ti? Ha? Ubogam, ne? Joj, Leon, pa dej že enkrat odrast, no. Zakaj imava pa otroke? Zato, da mi po glav skačejo. Posluši, kaj si ti delal na pošti? Si mi je čist vsem. Kaj čist vsem? Pa kaj to govoriš, jaz se čistoč ne razumem. Veš, česa pa jaz ne zastopim. Jaz pa ne zastopim, zakaj moram registracijo plačati, ne zastopim, zakaj moram cestnino plačati, ne zastopim, zakaj moram parkirnino plačati. Ceste so itak za drek. Parkirati človek tako nima kje, pa mi pa še od dohodka jemljajo, pa moram pa še to prekleto dohodnino plačvat. Jaz sem pa že plačan. Ja, Leon, Evropa košta. Kaj je Evropa košta, že to, da živim. Nič bom šel, jaz kar med klošarje. Tako dobiš vsaj denar na roko, pa tist, kar dobiš, ostane tep, pa ni ti nobed nič ne more. Sem za podpisat bo. Ja, no, dober, no, nate že ta avtogram, no.
Takole, zdaj se pa ven spravite. Še tukaj bo treba. Kaj? Pa si sem se že prej zgor podpisala, no pa kaj vam, zdaj kar dvakrat ali kako? Ja. Ma na te, no, zdaj se pa ven spravite, ven pejte. Danes lahko prinese še tako dobre novice, pa tega noben ne zna spoštovati. Kaj? Ti, Marjana, zakaj jaz pomela mobitel odklopljen? Zato, ker sem imela sestanek za redukcijo laborativnega sektorja, znotraj sektorja za financiranje, zato, ker se je v javnomnenjskih raziskavah pokazalo, da... Da v naši hiši obstaja hiperaktivno, transverzalno praznjenje predala. Točno tako. Uroš! Sem jaz! Ja, a si ti Uroš? Ne, zdaj je! A veš, da sem jo jaz danes tudi že enkrat zamešil. Ej, pa kaj tele jasni dogaja danes? Uroš, ne se ti neumen ga ne deli. Ne, ne, lih kontra. Ti, a sem jaz mogoče danes tebe nekaj vprašal? Ne vem, če glih nekaj, no, si pa me sprašoval, ja. Zgin v sobo! A daj, čak, to je pa malo preveč na prvo žogo, no. Da ne bom jaz tebe na prvo rogo. A bi ti lahko razložil, kaj se je s predalom zgodil? Brigal se je zase. Pa kdo si jaz misli tega satana? Ja, pa ne mene gledat, Leon. Ja, itak. Oskar je kriv za vse, a ne? Ta malo pohit. Kaj? Nič. Urša! A motam? Ne, ne, ti kar bod, dokler si tle še v redu. Dej, reč še enkrat. A motam? Rec. Šv. Kva? Kva, kva? Šv. A. Šv. A. Zap. Se mi je zdel, da imaš podoben glas kot Sanja. Tamara, boš kmal? Pa nis ti not. Prišla sem iz kuhne in dnevne sobe, gor po stopnicah in grem v svojo sobo. Ne, nisem not. Minus Petja, plus Jasna, Sanja, Cmira, Peti malo v svojo sobo, jokat. A pri vas vc ne dela? Prostite, sosed, ampak bilo je mus. Mus, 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 malo manj musak, cej, jej, pa ne bo nič mus. Daj, Boris, pomiri se! Boris, a slišaš? Ne, ker imam zamašljena ušesa. Boris, motaš! Ja, daj, pa tudi jaz motam. Pej ti malo dnevno sobo motat! Daj mu mer! Boris, ti pa odpri! Na morju je sonce, na krvavcu je sneg, tukaj je pa tak dež. Ajuj, juj, kako pa za jutr kaže? Ali je pa sam, kaj bo še čas grad? Ne, hvala lepa, nič ne rabimo. Gospa, mi nismo tisti, ki dajemo, mi smo tisti, ki jemljamo. Ja, čakajte, čakajte, malo, pa ne morete kar takole vdirati v tvoje stanovanje. Oprostite, a bi vi slučajno bili radi brez službe, ali kaj? Ampak pravno, formalno, gospoda moja, je to motenje posesti, smo se razumeli. Tole. In tole. Čakajte malo. Kaj vi hočete zdaj s tem reči? Hočemo reči, da lahko vstopimo, gospa. Ja, od kdaj pa sodnija tako hiter dela? Se tukaj pa piše, da je bil rok plačila včeraj. A vi bi radi še par let fore ali kaj? Titejevi časi so mimo. Čakajte, a niste vi glih tist, kaj je včasih takole uniformo nosil? Kate, samo zajmo nobena, več ni prav, lepo prosim. Je tak Slavko? Tak je. Sodno zaprisežen državni izterjevalc Slavko. A vi tudi govorite? Samo, če sem vprašan. Pa meni je zelo žal, ampak tukaj piše črno na belem. Kje? Izpraznit hišo medvedovih premičnin v vrednosti 20 tisoč. Jože, vzem televizijo, pa tale kauč bova odpeljala. Ja, kaj se vama zmešala, ali kaj? Jaz lahko s tole televizijo celo vašo policijo kupam. Ja, ampak policija je to televizijo ravno kar zaplenila. Pa ne televizije, no zdaj je lih fuzbal. Kaj pa če bomo odpeljali? Jaz grem. Lepo prosim, brez direktive nikamor. Sedi. Pa se že spet eni novi k nam preselili. Noben se ni preselil. Ti se seleš v zapor, zato ka nis položence plačo. Kaj, se je danes sobota, danes država spi.
Poslušajte, gospod Organ, kaj pa če bi šla jaz na bankomat, pa prinesem teh 20 jurjev pa je? Pa se ima Uršadnar. Aj, dejno mirno. Ne razumem, gospa... Medvedova. Vi hočete mene podkupiti? Ja, ki je pa, jaz sem sam rekla, da bi šla, pa bi pač poravnala nepremičnine v vrednosti 20 tisočakov. Ne, rekel sem premičnine v vrednosti 20 tisoč. To nič ne piše v denarju. Ah, jaz bi razočal, če se če ne vidim. Čaki, a niste vi on policaj, ki je že bil enkrat pri nas? Ne, to je pa smola, vete. Stalno naj jo zamenjajo s Frumnom pa s totim Čelikom. Te so stalni problemi, je tak, šef? Ja, tak. Frumna je še žena zamenjala zadnjič. Tak je. Ne se brzda, če... Narobe, happy birthday to you. Ja, kaj si jaz rekel? Ugasni. Lepo prosim, popolna tišina, dokler modri govorijo. Ja? O, glej, kakšna lepa torba, ravno nekaj takega jaz rabim zase. Ja, mi jo všeč. Ja, pa tole vzemte, pa smo si kvit. Ta torba je za Borisa, če lahko. Lepo prosim, punčka, policija svetuje popolna tišina, ja? Nobena punčka nisem, je prav? Dajte, gospod, usedite se, Maja, vse se vam kamer ne modi. Vam bom jaz eno kavico skuhil. Ele, ono, da si naš kaj naredil, jaz s tem zajedavcem čist nič ne dam. Lepo, prosim, gospod, to je naša služba. Ja, to ste pa prav povedali. Tako je. In zdaj imamo situacijo, da moramo oceniti to torbo. Ma, jaz sem ti rojen cenilec, če češ. O, kolega cenilec, imaš kakšno identifikacijo? Požušaj ti, Honolulu. Nimam nobene identifikacije. Jaz imam račun od trgovine, kjer so to torbo ocenili za 20 čukov in četrt. Ampak, ker si ti varuh pravice, ti jo dam za 20 jurjev. Ja, se to je pa glih toliko, kar moram jaz plačati. Ja, sem torba, je moja. Ja! Ej, Boris, ne bod malenkost, no. Okej, ne bom. 30 tisoč. Ne, 40. Dejno, za ta dnar ti je skupim eno, mislim, dve. Mislim, da je liho temu keč. Pa nač. Bod pametno, no. Lej, ti dam 25. No. Ne, dej se, Boris, 40 hočva. Ja. Urši, pa ti si moja ljubica, no, pa ti moraš držati z mano, šusta. Levči, no, se boš pa jaz stegnil, se še študent, pa glih danes ima rojsten dan, no. Ti se stegni, se izdaljša. Višja. Kaj pa pravi lastnik? Jaz nič ne pravim. Okej, ti kurirček. Nej ti bo, kaj zglih uršin fant. Au! Drugač bi šla televizija, a? Ja. Zdaj pa grem, kaj nimam torbe. Vse najboljše, Boris. Kdo ima raz to, Boriso? Pa kva ste vi tej naredil? Nič! Še! Ja, mu bom povedala. Šta? Ja, Oprost. Ti pa kar nadaljuj. Čak, no. Alo? Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči. Peta hiša na levi stoji, za so družino, da zbriše skrbi. Peta hiša na levi stoji, za te in za me, za nedolžne oči.